Lep pozdrav v imenu našega društva Oldtimer Grosuple na 4. slovenskem srečanju. Kljub današnjim razmeram, kakor se skozi govorijo o tem virusih in covidih in ne vem kaj, smo se upali, pa smo to organizirali, pa vidim, da ni bilo za manj, vas je velik, smo veseli in upam, da nam bo to rekovali še naprej, kot smo se zadali. Tako da, zdaj, protokol je tak, da vsako leto za mojim govorom bom dal besedo županu in pa gospodu župniku za blagoslov naših lepotcev tukile, vsega skupaj. Potem pa ena taka panoramska vožnja v običajnem prometu, tako da se moramo lepo obnašati, da ne bo kaj narobe. Spustimo se tukaj dol proti Grosuplu, mimo doma upokojence kot vsako leto. Tam se malo ustavimo, da malo vse oni pogledajo, potem pa naprej po Grosuplu, Šmarje in tako naprej. Imamo veliko voditelja na začetku, tako da sam sledite nam in se potem vrnemo tukaj nazaj. Zdaj smo pa še malo poprli, pa okrepčali. Zdaj pa smo jaz dal besedo kar gospodu županu. Si zasluž en aplavz, ne? Ja. Iskrene čestitke društvu Oldtimer Grosuple, predsednik tebi, vsem celi ekipi, ki je takrat, se spomnim, ko smo začeli, ne, smo si rekli, kako pa bo šlo, evo in gre vedno lepše. Ja, letos je res eno posebno leto, ne, človek bi rekel, čudno, zato, ker nas skrbi za naše zdravje, za to, kaj se bo še zgodil, ampak jaz mislim, če smo takole na soncu, na zraku, pa ne preveč bliz skupaj, ne, ampak tople, kakor ste zdajle, je čisto redo, tako da ne bo kakšnih težav. Ja, občina Grosuplje letos praznuje 25 let, tako kot večina občin v Sloveniji in naš praznik je točno sovpada z državnim praznikom, dnevom državnosti. Mi smo mislili imeti kar eno tako malo večjo akademijo, malo bi se radi zahvalili vsem občankam in občanom, vsem, ki tukaj v naši občini živijo, delajo ali pa nas pridejo pogledati. Ampak bom rekel, da je pravzaprav tole srečanje danes največja občinska prireditev tudi. Tako da, evo, dobrodošli in lepo se imejmo danes v tem dnevu. Zdaj, ko se bomo peljali mimo Grosuplega, boste videli, v centru je praktično že pred otvoritvijo velika parkirna garažna hiša po sistemu P+R. In Oldtimerji Grosuplje boste prva vozila, ki boste tam noter parkirala, ko bo otvoritev. Ne, predsednik, to smo se že zmenili. V septembru pa potem damo v uporabo še prizidek k osnovni šoli, tukaj Luja Adamiča na Tovarniški, z 8 učilnicami novo športno dvorano. No, če nas je bilo pred 25 leti 14 tisoč, nas je 21 tisoč sedaj, ker pomeni, da je v občini Grosuplje res očitno lepo živeti, delati, ne, in se veste, če ste naš občan, ste en korak bližje k temu, da zadanete na loteriji. Zato, če še kdo razmišlja, kar pridite, denar bo prišel vam, pa tudi nam. Lepo pozdravljam tudi vse ostale goste, med nami so tudi lepi džipi in njihov klub se je letos odločil, da bo napravil vpis v Guinnessovo knjigo rekordov.
konec julija, če sem prav, ne, sem prav povedal, se odpravljajo po mejah Slovenije, želijo obkrožati Slovenijo in se vpisati v Guinnessovo knjigo rekordov. Jaz mislim, da kot ljubitelji starodobnikov bomo držali pesti, da vam to tudi, dragi prijatelji, uspe. Ko se bomo danes pelali čez Grosuplje, kar poglejte, imamo res, ne, lepe zelene griče, zelene doline in se splača malo pogledati na okolje, čeprav kot šoferji moramo gledati naravnost na cesto, zato pa mislim, da je tudi prav, da dobimo kaj Božjega blagoslova, da se bomo varno vozili tudi skozi vse leto. Še enkrat vsem skupaj vam želim en lep in čudovit dan tukaj. Srečno vsem! Hvala gospodu županu, tudi z moje strani, lep pozdrav in strani tukajšnjega župnika gospoda Jožeta, ki ga danes sicer ni tukaj, pa vse lepo pozdravljam. Jaz pa sem župnik pri sosedih v Višnji Gori. Torej, verjetno vsi dobro veste, da je vožnja starodavnikom tudi pobožna, ker marsikdaj molite, da bo prišel domov ali pa tamorkoli že gremo. Čeprav so to dobro vzdrževana vozila, pa so vendarle že čestite starosti, tako da res potrebuje tudi malce blagoslova zgoraj. Tako da naj bo nad nami res Božji blagoslov. Vas povabim, da začnemo z križem. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Gospod z vami. Najprej prisluhnimo Božji besedi iz svetega evangelija po Janezu. Jezus je rekel: jaz sem pot, resnica in življenje. Nihče ne pride k očetu razen po meni. Če ste spoznali mene, boste spoznali tudi mojega očeta. Že zdaj ga poznate in videli ste ga. To je Kristusov evangelij. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Na zelenih pašnikih mi daje ležišča. Kvadam počitka me vodi, mojo dušo poživlja. Vodi me po pravih poti zaradi svojega imena. Tudi če bi hodil v temni dolini, ne bom se bal hudega, ker si ti z menoj. Tvoja gorjača in tvoja palica sta mi v tolažbo. Dobrotljivost in milost mi sledita vse dni mojega življenja in v Gospodovi hiši bom prebival vse dni življenja. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Vam želim srečno vožnjo, posebno klubu vojaških oldtimerjev, ki se boste podali na dolgo pot, srečno pot. Vsem vam pa, da bi v tej vožnji, ki jo delamo starodobnikom, ki je bolj počasna, kjer vendarle lahko občudujemo tudi naravo, da bi res doživljali v tej naravi tudi njenega stvarnika, Boga. In da bi v družbi drug drugega doživljali, da nas ima Bog rad tudi drug po drugem. Da bi lahko tako živeli in da bi se srečno vozili, sedaj prosimo Gospoda. Z iskrenim srcem se obrnimo na Boga, ki nam je blizu na vseh poteh našega življenja in ga prosimo. Nebeški Oče, daj, da se bodo vsi udeleženci v prometu zavedali odgovornosti za lastno življenje in za življenje drugih. Prosimo, te usliši nas. Varuj nas in naše domače pred nesrečami, ter nam podari milost, da se bomo z vsake poti srečno vrnili. Prosimo, te usliši nas. Kaži nam pravo pot in nas vodi v neminljivo srečo. Prosimo, te usliši nas. Sprejmi k sebi žrtve prometnih nesreč in potolaži njihove svojce. Prosimo, te usliši nas. Priporočimo se še Božji Materi Mariji in nebeškim zavetnikom. Sveta Božja Mati Marija,
prosi za nas. Sveti nadangel Rafael, prosi za nas. Sveti angeli varuhi, prosite za nas. Sveti Krišto, sedaj pa zmolimo še sveti angel. Sveti angel, varuh moj, bodi vedno iz menoj, stoj mi noči in danom strani, vsega hudega me brani. Prav prisrčno prosim te, varuj me in vodi me. Amen. Molimo. Vsemogočni Bog, stvarnik nebes in zemlje, v svoji mnogovrstni modrosti si človeka navdihnil, da izdela velike in čudovite naprave. Vsi, ki bodo ta vozila uporabljali, naj svojo pot varno in srečno prevozijo, obenem pa pot drugih svojo previdnostjo zavarujejo. Naj svojo pot nadaljujejo ali počivajo, vselej naj čutijo, da jih spremlja Kristus, ki s teboj živi in kraljuje vekomaj. Bom šel okrog, bom blagoslovil avtomobile, potem gre pa program naprej. Gospod z vami. Naj vas blagoslovi vsemogočni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Hvala tudi organizatorjem za to pripravo, da nas zberejo skupaj in da vsako leto spoznamo drug drugega, pa tudi kakšen nov avto. Zato povabite tudi druge, ki še ni, da se drugo leto pripeljejo sem na peč. No, tako, sam še to, ko bo kolona šla, bi prosil, prvo dva, ker je sta naprej, a ne, ko se pravi, skupaj vsako leto mi prelje, pa županov avto, potem pa motoristi, potem kolona vojaških, od civilni avtomobili pa vzade za njimi, no. Hvala. Come on.